Cvetovi. Vtikveš ko nekde v neko selo, kaj v slana tivkovina še cveta, ubija teta. Posledna solza otoko kapna, ko ga narido tesen ta stapna. V krvi si izmi utrato belo. I ko ga vzraci čili kot svetna, posledna misla ko ptica letna. Majka mi samo ostana v selo. O, detski oči, krijevte v sebe nebesno kače, rumeno krvje tečeše v žili v radost bespočin. Kaj oko detsko natopi zemija goro cvetnikna, razlista prolet, kaj krvta vrela rastopi slana crvena roza zakiti pole. Majskata roza je cvet od modre v miri zmamolat. Zakiti druže ognjena puška so cvetja mladi, pa napred pojdi i drugi deca brani so gradi. Vtikveš ko nekde, v neko je selo, kaj v slana tivko vineše cveta, ubija deta.